Živijo. Začele so se priprave na volitve in rodovni vrtičkari grejo za avtohtonimi semeni na volitve pod stranko enakopravnih dežel. In jutr zbiramo podpise v Kranju pred občino, jaz pa nada, od 10 do 5 popoldan in vsaka bo podpisal, bo dobil eno vrečko semen, bohinjska trdinka, pa konopljo imamo še, ognič, pa kaj taga drugega, pa ali pa bo dobo en lonček, melise, ne. Pa imamo še natresk in te zadeve. Skratka, rabimo v Kranju 60 podpisov, zato da bomo lahko kandidate postavili, pa da bomo lahko sploh bili izvoljeni. In zakon o rodovnih posestih je že pripravljen in tudi peticija za rodovne posesti se bo jutri podpisovala, tako da vabljeni ste, da se vidimo, da se spoznamo, da podpišete peticijo za hektar zemlje. Zakon je že pripravljen za hektar zemlje, za vse družine ali pa pare, ko bojo to hoteli. Tako da pejte, podpišite, sebe izberte, sebe volite, več podrobnosti pa vam bomo jutri povedali pred občino. Od 10 do 17 bova Egidij Kozjek, Selinšek pa Nada Okreša tam in vas pričakujeva. Ajde, živijo!